Okay, še v eni vaji, torej zdaj v tej vaji bova govorila, v tej demonstraciji bova govorila o negativni izkušnji. Okay. Torej, pogovor o negativni izkušnji je na nek način poseben pogovor, zaradi tega, ker ljudje čisto avtomatsko ponavadi odreagiramo, oziroma tak, vprašanje, kako odreagiraš v enih takih običajnih okoliščinah, ko nekdo začne govoriti kakšne negativne stvari? Ki se tiče tudi mene ali nasploh? Nasploh, recimo, da je preživel kaj tako nasplošno negativnega. Če zdaj ne gledaš z zelo terapevtskimi očmi, ja. to moram ja, dati opombo. Ja, ne vem, pač odvisno, padeš tudi sam eno stisko ali pa empatijo, ali pa če si res tisti pristni poslušalec, ne, ki se poskuša vživeti. Ja, tole si zelo dobro rekla. Zares, tudi ko nam nekdo razlaga o njegovi negativni izkušnji, o nekem svojem negativnem doživetju, tudi sami pademo v stisko in avtomatska reakcija človeka je, da skuša temu preusmeriti ali pa ga takoj preusmeriti na neko pozitivno izkušnjo. Uh-huh. Veš, nekdo nekaj pove, jo, zgodil se mi je to pa to, pa rečeš, ah, se bo boljš ali pa, jo, se mogoče pa ni tako hudo, pogled z pozitivne strani, glej, zunje še vedno sonce. Ampak s tem najbrž želimo sebe potolažiti, ker mi smo v stiski, ko ne vemo, kako odreagirati in potem hitro neko zasilno rešitev najdemo. Ha? Točno. Neki manjka vmes. Je tak. Vsa ta vprašanja, vsi ti izhodi, ki jih načeloma dajemo ljudem, ki predstavlja oziroma ki so doživeli nekaj negativnega, rečemo temu tak, so zelo na mesto, če je vmes še en del, ki je izjemnega pomena pri takšnem pogovoru oziroma pri vseh pogovorih nasploh, če sva že pri tem. Okay. Kaj praviš, kaj je to? Po mojem nek most, da prideš do tega, recimo, da potrdiš občutke te osebe ali pa... Absolutno. Pač to pa je res grozno, kar se ti je zgodilo. No? Točno to, točno to. Da sprejmemo te občutke. Da sprejmemo te občutke, da jih potrdimo, tako da se počuti slišanga v tem, kar doživlja. Ali pa da mu jih priznaš, ne? Zato ker včasih pa gremo v drugo skrajnost, minimaliziramo, ah, se to sploh ni tako hudo, veš, kaj se drugim dogaja. Recimo. Ja, absolutno, to je velikrat tak izhod, ja. To ima lahko pozitivni izhod, se pravi, to je takšna reakcija lahko pozitivna, če prej potrdimo občutke ali pa doživljanje sogovornika. To je tisti jedrni, to je tisti bistveni del. Recimo, če zaigrava en tak scenarij, si zati bom dal en scenarij, pa mogoče, tako kot sem razmišljal, kateri scenarij naj dam, rečeva temu tak, prideš iz službe in v službi se zgodil nekaj groznega, šef te nadrl, nič nisi bila kriva, nekaj se zgodil in ti si obveljala za glavnega krivca in moraš nositi za vso odgovornost in si zelo jezna na stvari. Okay. Da so se zgodile, kot so se. Se lahko malo vživiš v to vlogo. Dobro. Ja. Skušajmo. Ok. Ja. Prvo reakcijo bom dal reakcijo, ki ni čisto strezna, ok? Ti si pa kdo? Jaz sem pa sogovornik, nekdo, lahko sem partner, lahko sem nekdo, ki lahko sem prijatelj, mogoče, veš, ki ga srečaš in mu poveš to, ker se enostavno moš spovedati, ker te tok teži, ker se je zgodilo nekaj taga. Imaš malo tega občutka za vse, jezna iz službe, da se je zgodil, ni najboljši. To je taka realna situacija, se mi zdi, ki se vsakemu kdaj pa kdaj zgodi. Uh-huh. Okay. Dobro. Ok, bom se poskušala predstaviti kako drugo poklicno področje, recimo. Ne? Lahko, kakorkoli. Da nisem terapeut. Ja. Ok, joj, Gašper, poslušaj. Ej, tak sem besna, prišla sem iz službe in danes sem pokasirala vso možno jezo šefa. Dobesedno me je okrivil za nekaj, kar nisem naredila in... Ja, to sploh ni moje delo, to, kar je on meni naprtil. No. Ja. Kaj pa si naredila? Ja, pač kao naj bi šlo za neko strokovno napako, ampak gre za to, da sem jaz nadomeščala eno, ki je šla na dopust in ona ni poskrbela za svoje sanje, za svoje delo in potem sem jasno srkala. Glej,
se bo boljš. Pač to se zgodi, se veš, šefi so šefi, tako da ne se preveč sekirati. Ja, ne, ne zgodi se, ne. Mislim, kako za to misliš? Le, pozav, brez veze o tem razmišljati. Šefi so šefi, vedno, se, vedno kaj taga naredijo, pa kaj se češ, zdaj, če so za vsako figo sekirala, ko ti nekdo nekaj slabega reče. Ja, pa to ni figa, od tega je odvisno moj obstanek tu, mislim. Kaj se zavedaš, da on meni napredil strokovno napako, to pomeni, da še... Taj malo. Kak ti je bilo to? Ja, sem si videla, da bi kar plan lavatele. To bi bilo vse scenarija, res je. Ja. To pa je bilo res, ko da me ne slišiš, ko da ti nimaš truda se mi približati in ko da ne spoštuješ mojih občutkov, ker ti pač misliš, da je to figa in... In je to, ker tvoja resnica je obveljala, no, tako ti vidiš ti stvar. Ok, greva poskusiti malo drugačno verzijo. Okay. Izvoli, začni. Od začetka? Ja. Glej, ful sem danes slabe volje, prišla sem iz službe, naprtili so mi nekaj, da sem naredila, kar sploh nisem in ne vem, ali sem bolj žalostna, ali snjezna, ali kaj mi je, pač čutim, da moram dati to ven. Wow, ja, tak res se sliši, da imaš en tak cel miks občutkov zdaj v tem trenutku. Kaj se je zgodil? Ja, pač, ne vem, gre za neko napako, za katero jaz sploh, ne vem, mogoče sem jaz pregledala, pa mi šlo, ampak glej, sploh ne vem, ful sem nervozna, ker ne vem, ali sem jaz bila kriva, ali tista oseba, ki je šla na dopust, pa se ni pobrigala. Pač grozno mi je. Ja, in potem so ti naprtili to strokovno napako. Ja, in pač tako res usodno je zvenelo, no, kot da je z tega odvisno zdaj, a še bom jaz tam delala. Res mi je žal, da moraš dati ali pa iti skozi takšno izkušnjo. Veš, tak človek se trudi, da bi naredil najboljš, se trudi v svojem poklicu, poga pa takle obravnava. Ja, pa ko se res trudi. Ja. In potem se nekaj zgodi in le je takoj na tapeti in je najslabši človek možen in je od tega celo odvisna služba. Mislim, mogoče ti to tako vidiš, ampak šef moj očitno ne, ker niti malo se potrudo drugače reagirati ali pa razumeti ali pa saj raziskati pa vprašati. Ne? Ja, tako da to pa je res mogli biti frustrirajoče, je tak? Ja, ful. Kak si zdale? Boljše, itak. Ja. Mislim, hvala, ko lahko to deliš z mano. Tak, veš, res se sliši kot intenzivna izkušnja, ko tak je človek ne doživi vsak dan. Ja, počutim se, ko da je prvič danes me nekdo sploh si vzel čas, pa me poslušal. Ja. Seveda, le, vedno. Ok. Time out. Kako si zdale? Se mi zdi, da sem se tudi telesno pomirila. Ja, je tak. Ker v prvi rundi, pač, čeprav zdaj mi da to igrava, ampak jaz sem se res noter v to stanje vživela in v prvem, kot rečeno, sem kar jezo do tebe začutila, ne? Zdaj pa si me res uspel pomiriti, no. Če tudi mi nisi zdaj nobene rešitve ponudil, točno. Se tudi univerzalne rešitve, ne? Res je. Zdaj, veš, glede na to, ko sva šla skozi ta drugi scenarij, če se še samo malo postaviš v to vlogo in lahko zdaj nadaljujeva z možnimi rešitvami, zdaj, ko se že počutiš slišano. Ok, si samo za kratek preizkus? Ja. Glej, Martina, doživela si to res zoprno izkušnjo, šef se je spravil na tebe, glej, tega si noben ne zasluži in mogoče malo zoprno vprašanje ali pa malo nenavadno vprašanje za tale čas, ampak tako se ti zdi, da bi lahko iz te izkušnje, ki si jo zdaj doživela, da je vsem v njej nekaj taga, kar bi ti lahko pomagalo pri tvojem delu v prihodnosti? Ali bi bilo to prehiter ali pa preveč? Misliš v odnosu s šefom, s sodelavci ali nasploh pri delu? Ja, veš, pri delu, ki ga opravljaš, ali pa v odnosih, mogoče, v odnosu do šefa v končni fazi celo, ja. Po moje zdaj sem ful preveč jezna, še mora nekaj časa miniti, oziroma da jaz malo sprocesiram, kaj je sploh dobrega v tem. Ja, res je, ja. Težko je videti, ne, kaj je dobrega, ko je izkušnja še tak sveža. Ja, ok. Nekaj časa pa mogoče, glej, mogoče pa se tudi to... Kdaj spremeni? Ok.
Time out, kako si zdale? Ja, še vedno bolj pomirjeno, no? Oziroma vedno bolj pomirjeno in malo si mi odprl možnosti, da ni tak črnogleda stvar, ne? Ni tak treba črnogledo gledati na izkušnjo. Ja, ja, točno. Nisem bil preveč vsiljiv, ker vidim, da je še zelo intenzivna izkušnja in da bi bilo zdaj preveč, če bi ti rekel, ok, glej pozitivno na to, ampak počasi odpiram te možnosti v pogovoru. Bom rekla, vsaj na neutralno si prišel, ne? Ker začela smo negativno zaradi pač moje vznemirjenosti in pač tvojega prvega odziva. Ja. Ne? Si zato, da še malo nadaljujeva, ker je ravno taka dobra prilika. Če imava dober odnos, če mi res zaupaš in te uspem dovolj pomiriti, ko smo na tem neutralnem področju, te vse eno lahko vprašam, vprašanje, ki te bo projiciralo v prihodnost, ki bo bolj pozitivna od te, v kateri si zdaj. Bi te zanimali, kako se to naredi? Ja. Ok, zdaj sem te vprašal, mogoče kdaj v prihodnosti, je tak? Zdaj pa privzeto, da imava dober odnos, da vodima dober pogovor, te lahko vprašam. Ok, Martina, res si šla skozi tako zoprno izkušnjo in je težko videti nekaj, da bi se lahko iz tega kaj pozitivnega izcimlo, je tak? Ja. Ampak, če bi po nekem, veš, po nekem vzorcu lahko nekaj pozitivnega iz tega vsem potegnila, kaj misliš, da bi to lahko bilo? Pa mogoče to, da zdaj vsaj vem za naslednjič, kako bi odreagirala, ker jaz sem danes tam kar zmrznila in niti se nisem branila, niti nisem ustavila konja ali pa rekla, hej, počasi, ne, znižamo ton, pogovarjamo se malo bolj normalno. Okay. In se mi zdi, da se naslednjič se bom znala mogoče bolj za sebe postaviti. Wow. Mogoče. Mogoče, ja. Ne vem, težko rečem, ne? Ker težko, ko si v tistem afektivnem stanju itak Seveda. Ne razmišljaš, nimaš časa razmišljati, ampak... Tak veš, čisti iz radovednosti. Kak misliš, da bi to zgledali? Da bi to rekla? Kaj bi rekla? Ja, da bi se postavila tak zase. Pa, prvo bi kar vprašala, zakaj me to sploh sprašujete? Time out? V katerem stanju uma si zdale? Zdaj sem mogla iti razmišljati, racionalizirati. Točno. Ja. O čem razmišljaš? To, ker sem si mogla dati sliko v misli, kako bi tam izgledalo spet, če bi ponovila tisto sceno. Če bi ponovila sceno, ampak ne na isti način, je tak? Ne, na drugi. Na kak način? To je zdaj pomembno. Ja, na ta način, da bi jaz ustavila najprej ves tisto dretje na mene. No. Ja, točno to. Poplavo tistih čustev. Ja. Najprej bi morala ustaviti, ker jaz njih kar prevzela na se. Ja, in zdaj bi jih ustavila. In to bi izgledali, to bi dali čist drugačno sliko. Si videla, kako se zdaj lahko vidiš v podobnem scenariju, ampak ko projeciraš stvari v prihodnost, kako se lahko v podobnem scenariju vidiš v vlogi zmagovalke ali pa junakinje te izkušnje? Bi bilo to fair rečeti? Bi, ker bi jaz dobila svoj moč in vpliv nazaj. Točno. Si videla, kako brat smo zdaj dosegli? Iz negativne izkušnje smo počasi si počasi dobila občutek slišanosti, potem neutralizacijo te izkušnje, občutkov in potem šele, ko so občutki neutralni ali pa ko se počutiš slišano, počasi smo te vodili. To, točno to. Eto, korak za korakom. Kako si zdale, mimo grede? V redu, kot da se nič ni zgodilo. Kot da se nič ni zgodilo, je tak. Točno. Bravo, kak si to naredila? Ne vem, mislim, da pač res, ker sem imela dobrega vodiča, no. Ampak prav to, ker smo šli po korakih, ne, ker če si ti tukaj, ne moreš kar od tu tak preskok narediti pa skočiti navzgor, to je precej umetno in mislim, da to tudi past mogoče dan danes pozitivne psihologije, ki je sicer super stvar, ampak če si vzameš kot tak, da si ti ne preznaš negativnih čustev oziroma nasploh vseh čustev, vse palete čustev in če greš tisto pretirano pozitivnost in spregledaš, kako se pravzaprav počutiš, je lahko to nevarno. Ja. Mimo grede, isto velja za nas same. Če se pogovarjamo sami s seboj in doživljamo neki negativen občutek, recimo prideš šef se je spravil na tebe v službi, prideš domov, si sama s seboj, na kak način se pogovarjati. Najprej je bistveno, da prepoznaš, da se nekaj dogaja sploh.
gotov si že videla kakšnega jeznega človeka, ki ni v stiku svojo jezo in razmetava stvari ali pa tak je zelo agresiven. Se pravi, prepoznamo občutek, sem jezna ali pa sem polna nekih negativnih čustev, nekaj se dogaja. Potem moramo sprejeti te občutke, se pravi, jih sprejmemo. Ok, vredo je, imam te občutke, nič hudega. In šele potem jih lahko spremenimo ali pa veš, poskušamo spreminjati isti način. Ja. In naj poslušalcem je vredo, da to tudi rečeva, da tako v partnerskih konfliktih postopajo, ne? Da se najprej priznajo pri sebi, kaj je pri meni. Zato, ker mi veliko krat gremo v ti si takšen in takšen, spet mi to govoriš, vedno si tak, ne? In gremo kar takoj na ti, namesto sebi povrskati, ne? Ja, res je. Pri sebi, tako tudi spostavimo najlažje tisto notranje pozitivno stanje plus, ko sprejmemo svoje občutke, šele potem ne, jih lahko spremenimo, absolutno. Tako. In potem je tudi dobro ranljivo spregovoriti o tem, kako se počutiš, ne? Ja, eto. Ker tu pa je druga stopnja, se mi zdi, da nas postane sram ali pa nas je strah, kako bo nasprotna stran odreagirala in je zdaj težko se izpostaviti in reči, ja se pa začutim žalostno ali pa čist pregledano s tvoje strani, pa da me ne slišiš. Ja, res je. Torej, izrednega pomena, da ne samo, da slišimo nekoga, se pravi, da se počutimo slišane strani nekoga, ampak, če te prav razumem, je zelo pomembno tudi, da slišimo sami sebe in da lahko to, kar slišimo, ubesedimo in povemo nekomu drugemu. Ja, in jaz to vidim kot eno odkritost, no, tudi do sebe in še potem do drugega. Ne? Ja. Ker potem, če sam sebe prezreš in si ne ovrednotiš, kako se počutiš, tudi nisi iskren sam seboj in tudi ne more priti do spremembe. Ne? Ja. Po drugi strani pa tudi od drugega ne moremo pričakovati, da bere naše misli med vrsticami in da bo vedel, kako se mi počutimo. Tako da tu gre za eno win-win situacijo. Pomagamo sebi pa še partnerju, da nas boljše razume. Tako. Okay. Lahko bi nadaljevala in nadaljevala, ker tema se kar odpira. Ampak je okay, če zaključiva na tej točki? Ja. Dobro. Super.